Lepo pozdravljeni, dragi učenci, starši, učitelji in vsi, ki ste zbrani ob računalniških ekranih. Pripravljeni, da naslednje pol ure poslušate, kaj vam želimo sporočiti dijaki in učitelji elektroračunalniške šole, ki je ena izmed mavričnih šol Šolskega centra Velenje. Nahajamo se v prostorih našega medpodjetniškega izobraževalnega centra, ali na kratko MIC, kjer elektrotehniki in mehatroniki praktični pouk in vaje iz stroke izvajajo. V specializiranih učilnicah, kot boste lahko videli, pozneje se nahaja veliko didaktičnih pripomočkov, najnovejše tehnologije in najnovejših strojev. Ob tej priložnosti, ko iščete informacije pomembne za vaše nadaljne življenje, bi vas prav radi povabili k nam, da bi se pogledali v obraz in se pogovorili, da bi lahko spoznali, kaj vse vam lahko ponudimo. Če vas zanimajo tehnične stvari, če ste bolj tehnični tip, ampak tokrat se boste informativnega dne udeležili virtualno. Vendar, saj tudi to znamo, kaj ne? Ta čas druženja in spoznavanja bo prišel naslednje šolsko leto, če se boste odločili in boste postali član velike družine ERŠ. Vaše priključitve bomo seveda zelo veseli. Sedaj pa se nam bo pridružil gospod Simon Konečnik, naš ravnatelj. Prisrčen pozdrav! Lepo pozdravljeni! Hvala, Lara Zavrla, naša dijakinja drugega letnika, program tehnik računalništva in seveda dobrodošlica vsem vam, dragi devetošolci, drage devetošolke, spoštovani starši. Dobrodošli z nami. Najprej bi vas prosila za nekaj tehničnih navodil, predvsem pa prisotne zanimajo osnovne informacije o naši šoli. Predlagam, da jim odgovorite na vprašanja, za katera menimo, da naše bodoče dijake najbolj zanimajo. Vsi tisti, ki ste v tem trenutku z nami, ki nas vidite in ki nas slišite, pomeni, ste ujeli naša prva tehnična navodila in ste na pravem spletnem portalu. Dobrodošli še enkrat. Po teh začetnih uvodnih minutah oziroma pol urce vas bomo napotili tudi v drugi del informativnega dneva, kjer boste za enega izmed petih naših izobraževalnih programov lahko z našimi sodelavkami, sodelavci, dijakinjami in dijaki poizvedeli vse tisto, kar vas za posamezni program tudi zanima. Ostanete na isti spletni strani, pomaknite se nekoliko nižje, izberete želeni program in tam vam tudi pišajo vsa navodila, kako ujeti drugi del informativnega dneva. Še enkrat bom ponovila. Ta informativni dan je namenjen vsem, ki se zanimate za programe tehnik računalništva, tehnik mehatronike, elektrotehnik, elektrotehnik PTI in elektrikar. Prvo vprašanje, za nekatere najbolj bistveno, gospod ravnatelj, je, kje izobraževanje sploh poteka in kako je z logistiko nasploh? Za programe elektro in računalniške šole izobražujemo na dveh lokacijah. Ena lokacija je v središču mesta Velenje, poimenovana po ulici Trg mladosti 3, to je nasproti zdravstvenega doma v rumeni stavbi. Tam poteka kompletno izobraževanje za program tehnik računalništva. In prav tako v tej stavbi poteka kompletno izobraževanje splošno izobraževalnega dela za programe v elektrotehniki in za program tehnik mehatronike. Na drugi lokaciji medpodjetniškega izobraževalnega centra ali na kratko MIC leži na ulici Koroška 62A, to je v čudovitem naravnem okolju med Škalskim in Velenjskim jezerom, pa izobražujemo za strokovne vsebine iz področja mehatronike in iz področja elektrotehnike. Obe lokaciji sta tudi povezani z brezplačnim lokalcem in tako funkcionira naša logistika vsaj že zadnjih 15 let in dijaki nimajo s tem prav nobenih težav. Ali lahko naštejete naše izobraževalne programe? Katere so njihove pomembne posebnosti, ki bodo zanimale devetošolce in njihove starše? Mi izobražujemo v treh izobraževalnih programih oziroma za tri izobraževalna področja. Za področje elektrotehnike, za področje računalništva in za področje mehatronike. Znotraj elektrotehnike imamo program, triletni program Elektrikar, kjer izobražujemo v šolski in v vajeniški obliki. Imamo program Elektrotehnik in imamo program Elektrotehnik PTI. Ta slednji program Elektrotehnik PTI
imenujemo po domače tudi 3 plus 2 in v katerega se vpisujejo kandidati, ki so predhodno končali program elektrikar. Potem imamo program tehnik računalništva in program tehnik mehatronike. Kake so posebnosti teh programov? Kako poteka izobraževanje? Vse to je pa vsebina drugega dela informativnega dneva, kjer vam bodo učitelji in dijaki razložili vse podrobnosti in tudi vabljeni že sedaj, da naše sodelavce in dijake povprašate vse tisto, kar vas tudi zanima. Na informativnih dnevih se šole rade pohvalijo s svojimi prednostmi. Katere so prednosti elektro- in računalniške šole Velenje? Najpomembneje je sigurno to, kar velja že vrsto let, da ves pouk poteka v dopoldanskem času. Začne se ob 8. uri, najkasneje se konča ob 14.35. Pred poukom in po pouku je tudi priložnost za številne krožke po meri dijaka. Res je, da zaradi znanih razlogov v tem dvoletnem obdobju je bil ta del malce okrnjen, verjamem pa, da je zelo blizu čas, ko bomo to ponovno tudi vzpostavili v polni možni meri. Glavna prednost šole je, da skrbimo za vsakega posameznika. Pa naj si gre za dijake, ki imajo tudi posebne statuse, posebne potrebe. Med posebnimi statusi pa imam v mislih tudi dijake športnike, dijake kulturnike, kjer je treba šolsko delo tudi prilagoditi. Imamo zelo dobre kadre, imamo odlično opremo, dobro sodelujemo z okoliško industrijo in se vključujemo tudi v tiste projekte, v katere lahko vključujemo dijake, pa naj se gre za domače ali mednarodne. Predvsem pa je glavni moto skrb za vsakega posameznika, naš cilj je zadovoljen dijak. V naravi strokovnega pouka je tudi izobraževanje pri delodajalcih. Kako šola z njimi sodeluje? Z delodajalci sodelujemo na več načinov. Prav vsak dijak elektro- in računalniške šole se sreča z delom praktičnega usposabljanja v podjetjih, ki ga v osnovi izbere sam. Če govorimo o programu elektrikar, je v 3 letih tak dijak kar 24 tednov pri delodajalcu. Če se dijak odloči za vajeniško obliko, pomeni, da je tega še več. Pomeni, da je vsa stroka pri delodajalcu. Če govorimo pa o tehničnih programih, je pa tega praktičnega usposabljanja v podjetjih 2, 4 ali 8 tednov, odvisno od izobraževalnega programa. Nadaljni del izobraževanja z delodajalci je tudi to, da je šolski kurikulum, torej šolski program, 20% odprt in se s podjetji vsako leto znova dogovorimo, katere so tiste vsebine, ki jih podjetja potrebujemo. S tem program še dodatno pridobi na svoji uporabnosti, prepričan sem pa, da tudi v luči dijakov lahko tukaj dodamo kake zanimive vsebine. In še tretji segment, trenutno se nahajamo v prostorih medpodjetniškega izobraževalnega centra ali na kratko MICA, ki predstavlja most med industrijo in šolstvom in ime že samo pove, da tako kakovosten objekt s takšno opremo in tudi kadri, ki jih imamo tukaj, ne bi funkcioniral, ne bi nastal, če ne bi bilo tukaj odličnega sodelovanja z našim okoliškim gospodarstvom. Kaj lahko poleg kakovostnega pouka elektro- in računalniška šola še ponudi? Elektro- in računalniška šola lahko, kot sem že uvodoma omenil, ponudi številne dejavnosti po meri dijaka. Naj si gre za krožke, bi pa zelo izpostavil tudi vključenost v tiste projekte, na katere se prijavljamo. Pretežno je to Erasmus, torej mednarodni projekti. Omenil bi trenutno 2 aktualna projekta, projekt umetne inteligence, ki se po 3 letih zaključuje. Prijavljamo se na novega in pa za vse dijake je tudi zanimiv Erasmus, projekt mednarodne mobilnosti, kjer lahko gredo dijaki v 3. letniku na enomesečno prakso v tujino. Trenutno sodelujemo s Portugalsko in z Malto, kar je zagotovo zelo velika dodana vrednost.
Kot šola smo izjemno uspešni tudi na področju raziskovalnega dela, kjer smo prejeli že tudi več domačih in mednarodnih priznanj. Izstopamo po številu in kakovosti raziskovalnih nalog in tudi tukaj je en segment sodelovanja z delodajalci. Predvsem pa, kot sem že prej omenil, res skrb za vsakega posameznika in interes po sodelovanju. Potem so pa še v nadaljevanju tudi nadstandardne aktivnosti, kamor spada projektni teden. V okviru tega in tudi ostalih aktivnosti so to interdisciplinarne ekskurzije. In pa čisto za konec pa še maturantska doživetja, naj si gre za ples, naj si gre za izlet. In z veseljem sporočam, da po 2 letih prisiljenega premora na tem področju obnavljamo šolsko življenje tudi na tem področju in se na tak način vračamo v normalno življenje, kot radi rečemo v tem trenutku. Kako pa izgleda v različnih programih zaključek izobraževanja? V 3-letnem programu Elektrikar predstavlja zaključek izobraževanja, potem ko je seveda pozitivna ocena dosežena v vseh 3 letnikih in dijak pridobi spričevalo, je zaključek formalno dosežen z zaključnim izpitom. In kandidat, ki ga uspešno opravi, ima 2 možnosti. Lahko se zaposli ali 2. možnost gre naprej v izobraževanje v program 3+2, torej v tehnični program. V vseh tehničnih programih, 4-letnih in 3+2, pa je zaključek izobraževanja poklicna matura. Zakaj ji rečemo, da je poklicna? Zato, ker daje poklic. Torej, kandidati imajo možnost se po tem času tudi zaposliti. V večini primerov pa naši dijaki izberejo 2. možnost, več kot 85% je namreč takih dijakov, da gredo naprej na študij. In iz naše šole lahko gredo v vse višje šolske ali vse visokošolske programe. Če pa izberejo še možnost 5. predmeta, mature, in izberejo pri nas v večini primeru fiziko, lahko gredo ti dijaki potem naprej tudi v večino univerzitetnih programov. Takih dijakov je pri nas vsako leto precej, med približno 100 maturanti vsake generacije je približno 1/3 dijakov takih, ki se odloči za to pot in so na koncu tudi, to je potrebno poudariti, uspešni. Verjetno se strinjava, da odločitev, kam se vpisati po končanju osnovne šole za osnovnošolce, ni enostavna. Sploh pa ne v tem času, ko bi si želeli šolo, za katero se zanimajo, ogledati v živo. Res je, Lara, strinjam se s tem. Oglede v živo so neka dodana vrednost, zato bi izkoristil tudi to priložnost, da kljub temu, da se bomo danes v 1. in 2. delu potrudili, da vam damo kar se da čim več informacij, da odgovorimo na večino vaših vprašanj. Obstaja tudi možnost, da po informativnem dnevu vzpostavite in obdržite kontakt z nami, se dogovorimo še za kak individualni ogled in pogovor, torej ta možnost tudi obstaja. Žal pač možnost za veliko skupino v tem trenutku ni bila dana. Vam, dragi devetošolci, drage devetošolke, pa v tem trenutku polagam na dušo in predlagam en globok razmislek. Predvsem o tem, kaj vas zelo veseli, kaj si želite v življenju delati. Kje čutite, da so vaša močna področja? In o tem želim povedati, da ni predpogoj, da karkoli iz elektrostroke, iz področja mehatronika ali računalništva že vnaprej znate. Pomembno je, da imate interes. Za vse ostalo bomo od 1. letnika naprej poskrbeli mi, na vas pa seveda je, da zavzeto delate naprej vsak naslednji dan. Pa pomembno je še to, da se pogovorite z vašimi starši, pa še s kom. Tudi z nami, ne nazadnje, imamo izkušnje. Kaj so pa tista področja, ki potem, ko boste šolanje zaključili, omogočajo tudi ne samo službe, ampak dobre službe. In na področjih elektrotehnike, računalništva in mehatronike je možnosti in priložnosti glede služb v izobilju. Tako je trenutno
in vsi trendi kažejo, da bo tako tudi vnaprej. In v tem trenutku naj bo za vas ena velika, močna motivacija, da zavihate rokave, učno zaključite osnovno šolo, pridete z dobro popotnico v srednjo šolo, mi vas z veseljem pričakujemo in želimo, da tista vrata, ki se pri nas na obeh lokacijah sama odprejo, da ste del naše druščine tudi v šolskem letu 2022-2023 tudi med nami. Torej, 1. september in že prej pričakujemo vas. Dobrodošli. Gospod ravnatelj, najlepša hvala za odgovore. Hvala tudi tebi, Lara. Čas je za glasbo, s katero se poleg drugih strokovnih in interesnih dejavnosti ukvarja kar nekaj naših dijakov. Tilen Sorčan iz tretjega letnika programa Elektrotehnik in Andraž Košak, dijak tretjega letnika programa Tehnik računalništva, sta dva izmed njih. Tilen slovi potem, da je izjemen v repu, saj besedila in glasbo piše kar sam. In kot boste slišali, je tudi Andraž zelo ustvarjalen. Sorča, kako ti gre? V redu. A vržem eno rimo? Na tale naš erč. Jo, lahko. A ješ pač informativce so potom? Moj informativce so. I? O, lepa. Je, stari mama, to ajde. Ajde. Check me out, man. Aha. Dobar dan. Vsi, ki ste to zbrani, še z najne strani. Dobrodošli med nami, dva sma dijaka. Er šole, tu šola, kjer si pozitivni in vedno dobre vole. Ne zmanjka nam vizije in novih idej. Res? Ne verjameš naše dosežke, poglej. Pa tudi učitni so v redu, ajde mogoče kaj izjema. Sam če si v redu, tak ne pride do problema. Če omenim urnik, moram reči kar cool. Yep. Štartamo ob 8 in traja kake 7 ur. Valnega odmora imaš 45 minut. Dost da greš v mek, narediš nalogo, pa prideš na pult. Če pa hočeš biti električar po poklicu, po pa se mogoče tudi vidimo kaj na micu. Kaj ti tule boš imel svoj praktični pouk, ker so suporočilom se pa nasplošno je krgo. Če bi bil spet na tvojem mestu, bi to to šolo zbral. In garantiram ti, ne bo ti žal, ne bo ti žal. Ne bo ti žal, ne bo ti žal. Ne bo ti žal, ne bo ti žal. Za vpis v srednjo šolo je potrebno poznati kar nekaj datumov in postopkov, kako to sploh izvesti, prav tako pa tudi kako je štipendijami, prevozi in različnimi statusi. No, vse to pa nam bo predstavila gospa Urška Koletnik, svetovalna delavka elektroračunalniške šole. Lepo pozdravljeni. Vse informacije v zvezi z vpisnim postopkom in vse ostale informacije, ki so pomembne v prehodu iz osnovne v srednjo šolo, najdete v kratkem filmu, ki smo ga za vas posnele svetovalne delavke Šolskega centra Velenje. Pomembnejše datume samega vpisa najdete tudi v rokovniku. Rokovnik in filmček sta objavljena na tej spletni strani in bosta ostala objavljena še naprej, tako da si jo lahko pogledate tudi kasneje, če boste potrebovali dodatne informacije. Zdaj pa vas vabim, da si filmček tudi skupaj pogledamo. Pozdravljeni, sem Nina Gošnik Simeonovič iz šole za strojništvo, geotehniko in okolje. Sem Adela Gabron z šole za storitvene dejavnosti. Sem Urška Koletnik iz elektro- in računalniške šole. In moje ime je Sara Brezovnik, prihajam iz gimnazije. Smo svetovalne delavke Šolskega centra Velenje in v tem videu vam bomo predstavili vpisni postopek ter ostale informacije, ki so pomembne in zanimive ob prehodu iz osnovne v srednjo šolo. Vse informacije v zvezi z vpisom v srednje šole najdete v razpisu za vpis, ki je objavljen na spletnih straneh Ministrstva za šolstvo. Vpisni postopek se prične za oddajo prijavnice za vpis. Prijavnico za vpis tudi najdete na spletnih straneh Ministrstva za šolstvo. Vaše prijavnice pričakujemo na srednjih šolah do 4. aprila. Dijaki, ki se vpisujete v programe poklicno-tehniškega izobraževanja, morate prijavnice oddati do 17. maja. Skozi celoten postopek vpisa boste učenci in starši vodeni strani osnovne šole, srednje šole in Ministrstva za šolstvo. Vkolikor bi se karkoli v Sloveniji zaradi epidemiološke slike spremenilo, boste strani osnovne šole, srednje šole ali ministrstva o tem tudi obveščeni. Spremljate spletne strani srednjih šol in ministrstva. Kako se izpolni prijavnica za vpis, pa si lahko pogledate v priloženem filmčku, ki so ga za vas posneli dijaki Šolskega centra Velenje. In na kaj morate biti pozorni, če se vpisujete v naslednje programe Šolskega centra Velenje?
Vkolikor se vpisujete na šolo za strojništvo, geotehniko in okolje v program Geostrojnik Rudar ali Geotehnik, boste pred oddajo vpisnice za prijavo v program opravili zdravniški pregled. Zdravniški pregled boste opravljali na medicini dela, kjer vam bodo tudi izdali potrdilo o opravljenem pregledu. Le to potrdilo stavite poleg vpisnice, ko jo oddajate na željeno šolo. Če se vpisujete na šolo za strojništvo, geotehniko in okolje v program Geostrojnik Rudar ali Geotehnik, boste pred oddajo prijavnice za vpis napoteni na medicino dela na zdravniški pregled. Ob sami oddaji prijavnice priložite tudi potrdilo o pozitivno opravljenem zdravniškem pregledu. Vkolikor se na šoli za strojništvo, geotehniko in okolje odločate za vpis v program strojni mehanik v vajeniški obliki, le to označite na sami prijavnici za vpis ob navedbi programa. Vkolikor ne veste, kje bi si zagotovili vajeniško mesto, nas kontaktirajte in vam bomo pri tem z veseljem pomagali. Seznam podjetij, kjer sprejemajo vajence, najdete na spletni strani Gospodarske zbornice Slovenije. Vkolikor se vpisujete na elektro- in računalniško šolo v program Elektrikar in ste izbrali vajeniško obliko, to v prijavnici zraven programa tudi navedite. Če se vpisujete na šolo za storitvene dejavnosti v program Gastronomija in turizem, morate v prijavnici navesti tudi, ali se želite izobraževati po modulu Gastronomija ali turizem. Če pa se vpisujete v umetniško gimnazijo, likovno ali glasbeno smer, vas pred vpisom čaka še preizkus nadarjenosti. Preizkus glasbene nadarjenosti bo potekal v soboto 12. marca ob 9. uri v prostorih glasbene šole Franko Runko-Željski Velenje. Preizkus likovne nadarjenosti pa bo potekal v soboto 19. marca nadaljavo, kar pomeni, da boste svoje izdelke naredili doma in jih nato poslali na gimnazijo Velenje. Če pa se vpisujete v športni oddelek gimnazije, morate pred vpisom oddati 3 obrazce, ki jih najdete na naši spletni strani. Oddati morate potrdilo Nacionalne športne panožne zveze, izjavo trenerja ter zdravniško potrdilo. Prijavnico za preizkus nadarjenosti najdete na naši spletni strani. Natisnite jo, izpolnite in pošljite na našo šolo. Glede na epidemiološko situacijo, vas bomo po prijavi obvestili, na kakšen način bo potekal preizkus nadarjenosti. 8. aprila 2022 bo na spletni strani ministrstva objavljeno stanje prijav po posameznih šolah in programih. Na spletni strani si boste lahko pogledali, koliko je na razpisana mesta prijavljenih kandidatov v tistih programih, kamor ste prijavo dali tudi vi. Vkolikor bi si kdo v tem času iz kakršnega koli razloga premislil, glede oddane prijave v program, lahko v tem času prijavnico skupaj s starši oziroma s soglasjem staršev prenese na drugo šolo oziroma v drug program. Prenosi prijav bodo potekali od objave stanja prijav do 25. aprila. Na spletni strani ministrstva pa lahko sproti preverjate, kako se spreminja stanje prijav. Od konca prijav vas bomo v nadaljnih korakih obveščali šole, kjer boste oddali prijavnico. Do 27.5. boste tako iz srednje šole prejeli obvestilo o morebitnih omejitvah vpisa in o nadaljnem poteku vpisa. Prejeli boste datume vpisa in dokumente, ki jih bo potrebno ob samem vpisu dostaviti na šolo. Vpisi bodo potekali od 16. do 21. junija, in vkolikor v vašem programu ne bo omejitev vpisa in boste uspešno zaključili osnovno šolo, boste v tem roku tudi sprejeti in vpisani. Za vse dijake, ki se vpisujete v programe poklicno-tehniškega izobraževanja, pa bo vaš vpis potekal po zaključnem izpitu. Vpisani boste do 1. julija. V primeru omejitve vpisa bo najprej izveden prvi krog izbirnega postopka, pri katerem bomo upoštevali ocene obveznih predmetov 7., 8. in 9. razreda. V prvem krogu bo sprejetih 90% kandidatov glede na razpisana mesta. Kandidati, ki v prvem krogu ne boste sprejeti, greste v drugi izbirni postopek. Če razložim na primeru, vkolikor smo v razpisu razpisali 100 mest v programu in je prijavljenih več kot 100 kandidatov, bo v prvem krogu sprejetih samo 90 kandidatov. 10 mest do 100 razpisanih mest je prostih potem še v drugem krogu. V drugem krogu izbirnega postopka se boste starši in učenci oglasili na srednji šoli, kjer imate prijavnico. V roke boste dobili seznam srednjih šol in programov, kjer so še prosta mesta.
Na poseben obrazec boste lahko rangirali od 1 do 10 programov, kamor se želite vpisati. Starši v tem obdobju ne rabite sami iskati šol in programov, vse boste uredili na srednji šoli. Po končanem izbirnem postopku v drugem krogu boste obveščeni, kam ste bili sprejeti in se potem tja tudi upisali. Pa še nekaj ostalih informacij za vse. Vkolikor imate odločbo Zavoda Republike za šolstvo v usmeritvi, morate podati ponovno zahtevo za uvedbo postopka zaradi menjave programa. Z izdano odločbo boste na srednji šoli v programu usmerjeni, na šoli pa vam bomo zagotovili ustrezne pripomočke, prilagoditve in izvedbo učne pomoči. Vkolikor imate izdano odločbo o usmeritvi pred samim vpisom, vam bo leta prinesla nekaj dodatnih točk ob omejitvi vpisa. Na Šolskem centru Velenje sprejemamo novince en dan pred začetkom pouka. Ta dan se opravijo vse formalnosti. Ker pa ste žrtvovali en dan svojih počitnic, vam ta dan vrnemo med šolskim letom. Kot srednješolci lahko kandidirate za več vrst štipendij. Državne, kadrovske, Zoisove, štipendije za deficitarne poklice in še katero. Vse informacije v zvezi z štipendijami najdete na spletni strani Javnega štipendijskega sklada. Tudi na Šolskem centru Velenja imamo učbeniški sklad. Enako kot v osnovni šoli si lahko tudi pri nas učbenike sposodite v učbeniškem skladu in plačate samo obrabnino. Več informacij boste prejeli ob vpisu. Tudi v srednji šoli imate možnost subvencionirane malice. Na šolsko malico se morate prijaviti s prijavnico. Na Šolskem centru Velenje deluje predplačniški sistem plačevanja malic. Na šolsko malico se boste prijavili preko spletne aplikacije, vsak dan pa boste imeli na izbiro 5 različnih menijev. Dijaki vozači, ki sta od kraja šolanja oddaljeni več kot 2 km, lahko uveljavljate subvencionirano vozovnico. Vozovnice urejate pri vašem izbranem prevozniku. Dijaki, ki pa stanujete malo dlje in se ne bi radi vozili, imate možnost bivanja v dijaškem domu. Prijavnice za dijaški dom oddate na Šolski center Velenje v istem roku, kot je rok za oddajo prijavnice v srednje šole. Želimo vam, da uspešno zaključite osnovno šolo in vas vabimo, da se nam pridružite pod mavrico znanja. Modec je že pred davnim časom izrekel: ne jemlji znanja kot okvir, v katerega bodo ujete tvoje misli, pač pa kot ploščad, s katere bo poletela tvoja domišljija. To načelo učitelji naše šole upoštevajo pri svojem delu in res. Domišljija in z njo ustvarjalnost, delo, učenje, osebnostna rast mladih ljudi ne poznajo meja. Strinjajo pa se tudi z naslednjo mislijo o šoli, ki pravi, da je življenje vedno šola. Šola pa ni vedno življenjska. Ter poskušajo to dejstvo preseči in dijakom pokazati, da šola in življenje hodita z roko v roki. To je bil prvi del našega informativnega dneva. Veselili se bomo na predstavitve posameznih programov, ravnatelja pa prosim, da naše morebitne bodoče dijake še enkrat ogovori in jim poda navodila, kako bodo v virtualnem svetu izpeljali pogled posameznih strokovnih področij. Gospod ravnatelj. Lara, hvala lepa. Podala si za konec zelo veliko lepih misli. Jaz bi ob tem podal predvsem še eno, da se vsaka dobra stvar v življenju začne takrat, ko se vzpostavi zanimanje. In seveda zelo podobno ali pa enako velja tudi za učenje. Upam in želim, da smo vam v prvem delu dali konkretne, uporabne informacije, sedaj pa lepo vabljeni, da ostanete z nami tudi v drugem delu informativnega dneva. Sodelavke, sodelavci, dijakinje in dijaki vas že pričakujejo. Ostanite še enkrat na isti spletni strani, pomaknite se na tej strani nekoliko nižje in izberite enega izmed 5 izobraževalnih programov na naši šoli, torej še enkrat elektrikar, elektrotehnik, elektrotehnik PTI, tehnik mehatronike ali tehnik računalništva, izberite ustrezno povezavo in boste uživo ostali z nami naprej. Ob vsem tem, kar smo vam danes povedali, mi si iskreno želimo vašega sodelovanja, vabljeni k nam že prej, še pred vpisom, po kakšne dodatne informacije, vkolikor jih danes ne boste dobili, in želimo, da ste kmalo
naši ponosni Eršovci in ponosni Eršovke. Veselimo se sodelovanja z nami in seveda uspešen zaključek osnovnošolskega izobraževanja. Srečno!